Ja, kakšen nasvet nikoli ne škodi, še posebej, če je tako iz srca in iskren naš svetovalni organ. Mojster Janez je tudi nocoj z nami. Sem hotel reči, gospod Janez, kar Primož Trubar. A vas zdaj zamenjajo s Primožem? Vam reče, olega, gleda Trubarja. Velikokrat. Ko grem po cesti, ne si bo to oblečen ali pa civil, me velikokrat zamenjajo s Primožem Trubarjem, oziroma nazivajo me tako. Ponosen sem na to, da lahko to poslanstvo izvajam na ta način, kakor ga. In seveda moram tudi biti ponosen na to, da v tujini me usporejajo z Gutenbergom. Kajti Gutenberg je tisti, ki je izumil tiskarstvo. Primož Trubar pa tisti, ki je napisal prvo slovensko knjigo. Povejte, mojster Janez, omenili ste tujino. Kje vse ste pa že bili? Ja, ne vem, če bo lahko naštevala do konca vdaje, ampak draž Berlin, Ženeva, Milano, Stuttgart, Frankfurt in tako naprej. In seveda tudi malo dežele naše Kranjske, katere sem lahko za mojo tiskarno obiskal. Seveda bil sem pa tudi najdalj na Malti. Prepričan sem, Janez, da vas v tujini niso tako lepo sprejeli kot v naših domačih krajih, ne? Ja, to je pa tista stvar, kakor je nekako, bom rekel, takole rečeno. V domači vasi še oben ni bil prerok. In se moraš ta prvi v tujini dokazati, da te potem lahko šele doma malo povohajo, pa rečejo, ja, prid malo, pa si už pokazal. Vaša zgodba je kar podobna s tole zgodbo, ki je pa doživljal tudi Slavko Avsenika, ne? Seveda, dejansko je tako, da moraš ta prvi pokazati od zunaj, kako in kaj, in da te malo cenijo, od zunaj me bolj spoštujejo to našo kulturo, kakor jo imamo, pa nas doma je pa bolj tako. Včasih rečejo za kakšno vas, za nastop, a je to dobro za našo veselico, ne? Pa rečem, veste kaj, če bi za berlinsko borzo, ki je 2 milijona ljudi, bo pa tudi za vašo vas menda v redu. Kaj bo vam nocoj svetovala gledalkam in gledalcem oddaje Slovenski pozdrav? Danes bi rekel to. Uben še ni bil prerok v domači vasi. Ja. Ampak, koraj že ne zgubiti, treba se ji boriti in tudi nekaj ustvariti. In ustrajati, ne? Tako, ja. Hvala, Janez, za tale iskren nasvet. Si slišala, Darja? Treba se boriti, treba biti ustrajen, treba je dati vse od sebe in pogumno ustrajati. In treba si je pomagati, Blaž.